ono toksik, inače spao uro, pa pol u 30-ih ura. Pa delao sam nosim ur, kartone prelagao. Ja krpove deklariram. Deklariram stvari, pa na skladišću prelagam, tako da. Tak ječi si reper, pička. Parfume, pa kondome deklariram. Uko bi sve kondomi bili. Malo parfuma, ne? Tu je malo. Ampak, uglavnom ne bomo imeli naslednji za malo intervju, ne? No, okej. Okay. Ne. Bravo, bomo imeli. Ne. Naslednji što te uberaju do kosti. Ja. Tako da. Pizda, viš kak je smišno, kad te zdaj teško te prašamo sploh o prihodnosti, kaj misliš, ja, kaj zajebano, nastopi, viš, meni, jaz, vsem tem, ne, bistvo. Naj povemo zgodbo, ne, jaz sem danes jutraj dobil mail na slavnem portalu Obrazna knjiga, ne. Ja. Sem dobil mail, pač če bi pršel, da viš, da sem v Ljubljani, če prijem posneti intervju in ni problema, z veseljem, ne. Druga stvar je pa, o čem bomo govorili, ker lahko govorim samo o preteklosti, ne. Ja, prav ne, čeprav, veš kaj rečem, nikoli se ne ve, ne, lahko me pa spet ušlata in se zaprem v studio z neko ekipo in vržem plato, ne, ampak... Ne, ker mislim, da pač ljudje se ne bi branili, če bi kaj prišlo ven, ne. Pa ne, sigurno je del ljudi, katerim je bila, recimo, plato šeč, ker jaz vem, da se me delo v srce, ne, in sigurno se je kdo najde v kakšnih zgodbah in to, itak ne može biti vsem všeč, ampak sigurno, določen del je, ki, ker vidim tudi odzive, ker me sprašujejo, kdaj boš naredil to, kdaj boš naredil to, kdaj boš naredil to, in pač, potem da malo pomirim zadevo in pošljem dva komada iz računalnika in, na. Moriš plato, da te pol pustijo vse eno leto, veš. Ja. A veš, ker če ne, da nas to štoka, ne, ker je bila vse eno, je bila malo pač mešanca za jebancije, resnega, ena tak kolaž mogoče, ki ti je pač blizu, ne, zato ker je bilo izključno teženje, pa to je... Ja. Mislim, to ti sede, kot kaže, ne, da se malo zajebavati moreš, ne. Ja, malo zajebavati, malo izpovedati, pač... Ne, ma jaz osebno mislim, da tisto, kar sem naredil, da je bilo, kar se tiče vsebinsko, da je bilo dobro. Če ne, ne bi dal ven. Se pravi, jaz mislim, da je bilo dobro, da je bilo tisti čas drugačno, oziroma drugačno, ne iz tega, ker boljše slabo, drugačno, zato ker sem jaz drugačen človek, ne, in to pač drugačen od vseh ostalih. Se pravi, sem dal neko svojo identiteto v to, kar sem delal, ne. In mogoče me to malo zmotilo pri tisti prvi naslednji generaciji, da ni bilo toliko tega. Pa se pravim, ne bi rad kritiziral vsak naj dela, kar hoče in spodbujem vsako kreativo, ne. Ampak... Samo se veš, se vsi vemo, da je treba kdaj pa črto narediti, ne. Tako, ne. Pač žal ali pa na srečo, ne. Ja. Drugače pa ne, se pravim, sem slišal v zadnjem času, ko sem začel spet poslušati internetni radio vaš, ne, sem slišal par novih zadev, ki jih sicer ne bi, in tako da sem prijetno presenečen. Je, zdaj se ne spomnim točno vseh imen, ampak je okoli neki ljudi, ki delajo in se vidi, da delajo z guštom, rečemo mi, ne, se pravi. Z dušo. Z dušo. Tako rekoč. Tako rekoč, ja. Tako rekoč z dušo. Brezdušni naj ne delate. Sicer pa tako je, mislim. Z glavo. Pa, ja, se veš, kak je, da je tako duša pa telo slaba je vezana, tako da ena brez drugega ne gre, ne, če priznavaš dvovalentnost duše. Glavnim filozofija je to je že daleč. Tam smo šli iz tega. Ja. Ja, ne, pravilno. Faks pa bo, ne. Faks, ja, faks. Kaj pa ti? Kaj delaš v bistvu v življenju, pizda? V življenju? Se ne radiš vse, če kakaj ilegalne posliče, to ne radiš pa vel. Radio si bil pa. Ja, ma če ne, jaz ga kruzam, mislim, zdaj sem tako trenutno malo MC po klubih. Torej, še pa nastopaš vseeno. Mislim, sigurno sem okoli, ne? Sigurno sem, sigurno mi je... pač ostalo to, da mislim, jaz nisem človek, jaz sem delal pač, ko sem imel določene močne kredite in te v lajfu, ki ti pride, ko moraš odplačati za stanovanje te scene, sem imel valjda redne službe, sem vozil te razne hitre pošte, pa delal to, pa delal uno, se pravi, vsega je bilo, ampak meni se zmeša, jaz ne moram biti na mestu, ne, v istem ambijentu, da mi je nekdo šef, za one male pare ne zdrži, ne, tako da kruzam okoli, se pravi, malo sem po klubih, malo na televiziji delam, komentiram poker, pa take zadeve, tako da nonstop se nekaj odpira, v glavnem, če imaš voljo, če delaš, se vedno nekaj odpre, ne, samo može biti pač tašen človek, da... Ne smeš kaditi, kot kaže. Ja, mislim, jaz ne. Eni funkcionirajo ker super. Ker dobiš voljo, ne, večjo. Eni funkcionirajo super. Dobro, tisti, ki kadijo res cel dan, se znaš malo zgubiti. Ampak, drugače, mislim, da trava... Je problem, pa ni problem, odvisno za koga. Ja, kak si vzameš? Ne, psihodroga je. Sigurno je. Tako da razmislite, kaj delate proti. Ja, ja. Mislim, jaz priporočam tako, da...
da tisti, ki, tisti mlajši, ki zdaj poslušajo, kar se tiče trave, bodite malo previdni, ker nimate še čisto izdelanega vašega jaza, tudi pot je treba še narediti eno tako, se pravi, tako ne, jaz sem zaradi trave, bom rekel, tudi pustil šolo, šel sem v te svoje sanje, da bom jaz reper in tako ne, sem živel v nekih velikih iluzijah, ko sem bil po travu, ne, veš, potem pa te life vseka po glavi in pač moraš iti nazaj. A sem imel kakšnega idola, tako, bil pri srcu? A kar se tiče hip-hopa? Da. Ja, svoj, jaz sem začel, kar Tupaka sem poslušal, poli pošel Eminem ven sem, in jaz bom rekel ta nek mainstream, ki mi je bil po eni strani usiljen preko TV-ja in preko medijev, po drugi strani pa sem videl, da imajo nekako, pač meni najbolj ležijo te njihove zgodbe, tako da ne maram teh yo yo bitch in the club, I got yeah champagne, yo yeah. Te scene za me niso, ker vozim golfa in zdaj, ko sem mogel kupiti nove gume, me je že podrlo, ne, tako da o nekih Rolls Royce-ih ne bom govoril, ne. Kaj pa radio, imaš vse vremeno? Ne. Ja, kak je pravi reper, malo treba vidiš, radio? Vidiš, to ti pravi, jaz sem čisto stran, ne. Čisto stran, še vidiš, to ste... Broke rapper. Kaj da? Broke rapper, ni broke rapper, to je... Ja, ne, mislim, dokar sem bil rapper, sem bil broke, ja. Odkar se ne ukvarjam s tem, pa nisem več broke, ne. Tako da zdaj, ko potrkam na les, mi gre v redu. Lažem. Razmislite o... Razmislite, ja, ne, mislim, bodte pridni, delajte rap, si vzamite za, tako, za poslastica. Ja, ne si ga vzeti, da bo ne preveč upanje vlaga, če kaj nastane, potem super, ne, ampak ne vlagati vsega v to. Ni to pa ne repa do vse, kar napišeš. To tudi, definitivno. Ja. To vsi vejo, ne. Tako da, povej, ki te lahko vidijo, zdaj ljudje, kaj? Nastopa, to ne vem, ne sučeš, DJ si tu i kaj, ali če gledam to, da si na radio delo. Lih telefon imamo, lih samo telefon, malo. Tiker. Gospod Murat. Zdajna speaker. Lih dajem intervju na radio Gnojišče. Tako da, čaki samo sekunda, te dam na speaker, ker govorimo o tebi, Lih. Tle sem v Ljubljani in delam en intervju in pol grem v mesto na pivo. Radio Gnojišče. Radio. To je na netu. Kaj na netu? Ja, radio samih norcev. Radio Gnojišče. Tako da se ful zabavamo. Kaj, da ne bomo zdaj govorili o teh tvojih spolnih nagnjenih in to? Dej, te pokličem, ko grem proti mestu. Ok, dragi. Ajde, čujemo. Ja, ja, definitivno, jaz sem čez pol ure v centru. Ja, jaz bom malo kasneje, ali... Ja, to je super full cool, ne? A si ti z časom zmenim? Tudi. Dobar, ne, mislim, vse boš, kdaj pičiš tudi? Jutri. A ja. Ej, tle... Pa ne, bom jaz pokrit, jaz bom pomalaj čez kakšno uro, ali pa kje tako. Dobro je, pa obrisa, da me ne boš gačku. Okej. Ajde. Ajde, vidimo. Čau. Torej, vsi sumi so potrjeni, ne? Vsi sumi so potrjeni. Ne, pozdravljam Murata in njegovo punco tudi, da ne bo tle kaj pršlo ven v novi. Ali pač, da ne bo deli reklame. Ja, torej, če smo zdaj že res pri tem, plane imate kakaj z njim? Zdaj mislim, da smo pred tem, bomo pol prišli na kaj kje si, tako da zdaj poveč. Imate kakaj plane, skupaj zdaj še poleg Rav. Ma le, jaz vem tako, jaz pridem v Ljubljano in se zapremo v studio, ali pride oni na obalo, tako da z Muratom, z Žosom imamo kar neki komadič od koposnetka, pa se pravi, to je vse, to je tako za feeling. Zdaj lahko bo kdaj kaj šlo, recimo potem, kar se tiče to, kar delamo za Raw Essence, to izide, ne, drugače pa, ne vem, se pravi, jaz nimam tistega zagona več, da bi, ker pri prvi plati sem vse organiziral, od platnic do to, do uno, do snemanje, do mastering, kao, uno, vse, mene veseli delati muziko, ampak mene veseli več vse, kar obkroža to. Ne, veš, te volje nimam. Da bi živel hip-hop, v bistvu, da. Ja, definitivno, nisem tak tip človeka. Mislim, da tudi nikoli nisem bil. Mogoče sem v mlajših letih malo sebi legal, ampak sem spoznaval teren, bomo rekli, ne. Potem, ko sem spoznal, kakšen je teren, vidim, da ne moreš sam delati in, se pravim, dol pa ni toliko interesentov na obali, da bi se s kom zakompal, da bi prevzel določene dele tega posla, ne, posla. Ja, vse je, skoraj skoraj, ker si bil delaš, ne, da je posel. Ja, posel je,
posru. Posru. Tako da, torej še pred, da se je Gurat razgalil za svojo sperjedostjo, smo vprašali, ki ste lahko vidijo, ne? Da lahko vidijo ljudje, oziroma slišijo. Mislim, lahko gledajo na Sponki TV, me lahko sliši v logi komentatorja oddajo Pokru, ker pa bolj malo Sponka TV imate na kablu, sigurno najdete notri na teh raznih, ne bomo reklamirali. Drugače sem po kafičih, diskotekah kot MC. Se lahko poveš, kje je bil? Ja, The Club, na Dizolo, na Obali in potem pač, tam je neka taka rezidenca, bomo rekli. Drugače pa po raznih kafičih. Zdaj bomo tam v tem The Clubu bomo organizirali tudi hip-hop, R&B večere, tako da zdaj sem MC na, bomo rekli, na house muziki. Aha, tako da zdaj, od kdaj se bo začel furat hip-hop tam, kak cajti, še veš? Decembra, mislim, da se začnejo prvi eventi. Ne, tako da bomo videli. Pač nek interes je, dosti teh mladih. Se pravim, na Obali je dosti mladih, ki je v hip-hopu, ampak se pravim, tudi ni neke infrastrukture in nekih ljudi, ki bi to porivali naprej. Tako da, pač vse se premika tako, počasi. Zdaj me še samo preden končamo, ker spomislim, da je že na 30-ih, ne? Ja, množno je. Tvoje izkušnje za salmonelo, mislim, pravo. Moje izkušnje salmonelo, lej, to je nastalo tako, so bila lih, bilo je tisto poletje, ko je bila salmonela zunaj, da povem zgodbo na hitro, kako je vse nastalo. In bila je salmonela in Nelly Furtado s tistim komadom... Umbrella. Ne, Nelly Furtado tisti, kaj je, ki ima vmes, ki je Timberland, kaj Timberland, je, ne, v glavnem, in potem sva šla s prijateljem, ki je klical prej po telefonu, z Moratom, sva šla pač ven, malo smo pili nekaj in je bilo cel večer, kako si, ne, vse, daj mi dve pive, in potem pa iz tega smo šli še na drugi komad, ki je bil Ela, ne, Rit se mi je vnela, Ela, kaj ti si že kaj vzela, Ela, vse je bilo na Ela, in potem smo šli pač z liftom proti meni gor na spavanje, in mi je rekel Murat, ker jaz imam že dosti parodij narejenih, ne, rekel, na to boš sigurno naredil, ne, in jaz puf, ne, flash, drugi dan v studio, sem posnel, sem dal na MySpace in čez 20 minut zatem, ko sem dal na MySpace, me kliče kolegica in mi reče, jaz pridem za vikend dol, naredimo video. Ne, in potem nič, pač smo posneli ta video, ona je zmontirala, je dala na YouTube in me kliče čez 6 dni, pedi pogledat, koliko gledov je, in grem gor na YouTube in je bilo 6000 gledov v 6 dneh in sem rekel, pizda, toliko komadov sem delal, da bo neki nastalo v lajfu, ne, da bo neki, in potem naredim salmonelo in butne, ne. Tako da ja, v bistvu mislim, da sem na to salmonelo, da sem pil in jedel za stojim kakšno leto, ne. Kamorkoli sem prišel, sem pa postal salmonela meni, sem še zdaj salmonela. To so napake, na katerih se učimo. Ampak ljudje ga vejo, da ga serješ, ne? Ja. Da to je že tako. Drugače pa ne, mislim, je pa dosti izkušen, je bilo dosti zanimivih izkušen s to salmonelo, se pravim, sem dosti pil in jedel zastojn. Na osnovni šoli je bilo tako, da sem postal homoseksualec. Ja, pač, to je bilo splošno znano v mojem kraju, da sem jaz homoseksualec. Zaradi tega komada, videospota predvsem. In tako da nič, pač sem hodil po cesti in so se mali za mano, da Lega Pedra. In pač, pridel se zraven, ne. Zanimivo, ne? Ja. Da mali video pač. Nage ljudi in mislijo, da morajo šmekati, ne? Ja, veš, pač. Kar je eno, v glavnem, ni bilo nič tako škodljivega, da se ne izračila. Mislim, nam si sigurno povzročil dovolj ur smeha, tako da to je priceless. To je super, vse za to je bilo narejeno, ne? Za to je bilo narejeno, tako da... Zadnje besede, imaš kakje manj pametne, bolj pametne stvari še zapovedati? Pa v bistvu ne, mislim, zahvalo bi se vam vse za to sproščenost in za to prijeten ambijent. Tako da nič, če bo kaj novega, vas obvestim. Super. Ne pričakujte preveč, ne vem, če bo. Ampak nič. Bomo pa vedno. Mogoče en mesec za vse mlade, ki se spravljajo to. Hodite v šolo, tudi če ne veste, zakaj hodite. Probajte v lajfu delati vse z ljubeznjo in potem pride tudi dar, ki ga vsi iščemo. To je to. No, to je to. Mi smo prišli do konca. Kaj? Komad ni, zvonca ni. Valjda, da je malo salmonelo, moramo čuti, ne? Te pa narejte si sandvič pa poslušajte salmonelo. Oh. Hi, this is Rihilna. Check out my new video, Salmonella. Aha, Jay Smith.
aha, aha, Rihuna, aha, aha, yeah, no, aha, aha. Jagoda, vanilija, straća tela, karkoli uzameš, not je salmonela. Čovek se u časti ne zaveda, kako nevarna je kepica sladoleda. Pa se s kornetom si čistimo u šesa, tko da ugrizneš, o jesa. Bolnica te čaka, sine, to poletije se bruha, za te ni vagin. Moj velik plus je ta doberokus, nove ne čuti me. Dokler ga ne podre, skrijem se u sladoled, da ti potem pobed, odaj poliži me, da bo ful driskice. Slikom, ko ne zaužiješ, te ga ne deš, dokler do veceja ne greš, insisti da zgačice, pa vam priteče malo driskice. Staj želodec se boli, krči so ful zajebani. Tvoje telo sem preuzela, ja sem ti super salmonela. Ela, ela, i, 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 ja sem ti salmonela. Ela, ela, i, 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 ja sem ti salmonela. Ela, ela, i, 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 ja sem ti salmonela. Ela, ela. In močno se potiš, nobena noče te pod reku pač smrdiš. Še vsaj en mesec dni se pol ti rizgnoji, nikar je ne umi, ker pol še bolj srbi. Tikol, ko ne zaužiješ, tega ne deš, dokler do veceja ne greš. In si si daš gačice, pa vam priteče malo driskice. Staj želodec se boli, krči so ful zajebani. Tvoje telo sem preuzela, ja sam ti super salmonela. Ela, ela, i, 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 ja sam ti salmonela. Ela, ela, i, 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 ja sam ti salmonela. Ela, ela. Ja sam ti salmonela, ela, ela, i, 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 i. Če ti to še ni dovolj, daj poliži me še bolj, poliži me, poliži me. Če poleti rad ležiš in popuca nič narediš, daj, daj. Zaužiješ, tega ne deš, dokler do veceja ne greš. In si skidaš gačice, pa vam priteče malo driskice. Staj želone se boli, krči so ful zajebani. Tvoje telo sem preuzela, ja sem ti super salmonela. O driska, o baby, to je driska, moja guzica bliska. Polna je pritiska. O, driska, moja guzica bliska. Moja guzica bliska. Oh, Jay. Ciao. Čao, sam G-Sniff. Mi smo končali snemat video za Rihanu. Rihanu, každa Rihanu, ona mala pičkica da je nabijem. Rihuna, to ti je naša princeza. Ping, ping, ping. Rihuna featuring G-Sniff sa sudjelovanjem od neke ekipe i ona druga ekipa koja ima svoju ekipu da se ekipno ekipaju i onda dosta ekipa napravilo neku dobru ekipnu storiju. Rapitiriku. Potreba je velika, jajca zatečena. Ladice potapla. Ladice potapla. Ladice potapla. Danes ne potapljamo ladic. A ja, danes ne potapljamo ladic. A ja, danes ne potapljamo ladic. Ampak sam spuščamo material. Ja, ki vam ga bomo pokazali. In zdaj le bomo z njim užgali. Nekaj čez podlago.
In potem boš lahko videl ženo nago. Tukaj z nami je po mojem Dom Pezano. In njegova razlaga petelina na gnoju. Res je. Ja, točno, ja. Pa je bil še zran? Ne. Nej. A, točno, točno. Torej Dom Pezano in ja, njegov glavni petelina na gnoju. Kiss, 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 kiss. Tukaj pes, glavni petelin na vasi. Jaz sem unka, ma čista jajca. Pridem do tvoje bič, moj kurac je zrajca. Veš kako početla, le ni ajca. Sam račun, mal čiki bam bum. In se vzame jajc, proda se. In sam račun se izstav in pol mal se na njih zmleta. Zraven da se in evo ti že tlejo omleta. Glavni kuhar, glavna vse. Glavna paca in glavan tle ležbe. Sam da se gori, no to jajce da THC. Ka poješ, veš da v glavo zdele butn te. Tko pač je, Jamaica Rastafari. To je tank, imamo mi pač dosti jajc. In vse, kar se dobi, se proda. Sam da ga naprej mal mate vi da omej. Mešane jajčke za jez, dobar tek. Z vami je bil kuhar glavni pes. Ofeter zem, tako da sam kiss. Radio gnišče, poslušte ga vsi. Hip hop kiss bil. Aj! In tako se je Dom Pezano razpetelinu. Fajn, nam je pokazal sveža jajca, ne? Sveža jajca. A ni dobri intro, ja. V bistvu bil ta freestyle za sveža jajca. Ja, vse to. Neki, ne? Neki. Tako da, vsi, ki se spomnite, ne, z nami je bil tudi Palio. Ja, on je skozi z nami. Ja? Ni bilo tekmovalcev, ne, pa sem jaz mogel biti, pa razumem. Ja, se ni hotel. Ti sebe smatraš za tekmovalca. Ja, pa kaj, niso to tekmovanje. Jaz sebe smatram za tekmovalca, pač. Okej, okay. No, glavnem, poslušmo, kaj smo jo takrat zapovedati, pa bomo Palio. Naslednji pacijent je The Palio Man. Kva je to sploh? Radio, aha. Dobrodošli na radiju gnojišče, ker imamo samo lirikalno zaklonišče. Ma to sem se sprej spomnil, tako da moš poslušat pa dej na glas. Če me čutoš tale zdele reparski bas. Radio gnojišče ne vem na kolk megahercov. Če boš poslušal laži boš ti ribo pecov. Se hecov ka boš so z njom nekam ven. Poslušaj radio gnojišče pa boš dojel. Pa prid sem pa zapoj pa nekar se ne boj. Če hočeš bomo naredil freestyle boj. Ampak to ni to, ker bi drugi radi slišali. Preklopte na frekvenco pa vas bomo pol utišali. Zdisali če hočete, loh mene počte. Ker vem kaj je tukaj, lahko se tudi zmočte. Radio gnojišče išče nove talente. Nove bende, nove frende. Radio gnojišče išče nove talente. Nove frende, nove bende. Yeah. Mi smo ti tak ful zeditirali. Pa te ful a res nekaj. Ja, pa napisanje me vse. Se je celi pristaj. Evo, tak je naš Palio buče prodal. Ja, in s fejku vse. Vse je s fejku. Lažejo. Smo najdli mi to pri tekste vse. Lažemo, kradimo. Vse delamo. Lažemo. In z nami sta bila med drugim tudi Unknovn. In pa Amodijev. Jojo. Unknovku. Sprav Unknown pa Amod Ev. Da ne bom rekel, kje je spalil. In ona dva sta se tudi neki petelinila po gnoju. Ja, nekaj cajta so se izmenjavala. Sta. Sta se betlala za svoj kup, tak da. Battle MC. No, v bistvu sta bolj skupnimi močmi hotla osvojiti ta kup gnoja. Ja. Da vidimo, če im je ratal. Smo na radiju gnojišče. Yeah, Pravijo lega rapper, kok je hucar. Valda sam da povem ti eno stvar. Tukaj je največja caka za kvap. Model valda imam dost dog tape doma. Da mi zlepijo usta, kad govorim skos. Za hrusta pusta mi prije folkurec usta dat. Mah kje si nor, dam ti piškote. Kam, tam obrn se da je ritna razen, dam ti ga noter. Yo, check, yo. Zgrabi mikrofon, samo nimam ga v roki. Stari veš, da grem tak, ker potoki so globoki. Jo, ali pa bloki visoki, to je geto scena. Kao, veš, pusti gane doma, zato ker ne, tega nimaš. Jo, hočem nekaj pametnega povedat, samo veš, da sem bolj tečen, ko beseda, ki tebi presega.
pazi kabel. Yo, nisem rabel, posem bi me rabel. Strelam rime, tako ka se v getu. Yo, model, bolj sem hud, tot iz ija pašteta. Ah, ke, najjači model. Kamarkol sem pršo strekal, aj za dobro, nismo te razumel. Valjda, da vem, da ne, zato ker imam zube tok narazen. Sam da jo vidim, doživim orgazem. Yo, life je prazen. Točen tako, doskrat sem z nogami narazen. Takrat ka serijem, ej jo, vse to si verjeten vedu. Sam stari, ti serješ, pa se še na skret niso sedu. Yo, nisem se sedo, veš, da jaz ne rabim sorry, tega. Sorry, nisem tega te preku. Se vem, da meni nisi. Samo jebi ga, stari, vse to niso zaresni blidi si. Yo, ti daješ noge narazen, ko prostitutke, ki rade pač uživajo orgazem, ampak ne, stari, veš, da ti tega ne doživljaš. Yo, ti tega ne doživljaš. Yo, anon, wow, vsak pozna ga, vsi mi smo prostitutke, če rap je štanga. Folk ga muva, pride do mene, pravijo, anon ga suva. Anon ga pluva, valda popluvan majk. Ka bom šel ven, bojo hotel cash, pa še moj cajt nazaj. Jo, hočejo cajte, brišem jim na smeške. Stari hočejo fajte, jebemo mater, MC imajo včasih beležke. Ampak jaz sem tisti, ki repa tukaj za vse presežke. Verem se na glas, hočem postati prvi as. Ampak nimam tega, ker jaz sem car, jebemo mast. Jo, spržim na masti, vse po vrsti. To je prvi studio, kjer ga sem se zalubu. V nobenem studiju nisem več keša dubu. Yo, krepu sem metu ven čez zube, pa najdu sem euro na tle. Motherfucker, I'm on the... Folk te čaka. Folk me čaka, veš, da prej sem s prazno danko. Stari, prej sem za nagrado dobo na politanko. Yo, se veš, kako to gre, folk se je navado, da vedno rad po zubeh bo dobo čokolado. Yo. Hvaležen sem ti, men, ploskajo te, pa sem mislil, da men. Se vse en, kamor kot pridem, pravijo, lega model, kolik si zelen. Se vem, zato ker me je zbol avto, zdaj sem čist brez krvi, ker sem fukno gor na haubo. Jo, stari, veš, da ti si bomba, stari folk se dere, pokončaj ga, ko pride mami dva, kot da bi bil to Mortal Kombat. Gremo v beat, stari, veš, da rad se derem, to je shit. Pazi kabel. Sam to smo že uporabil. Jebi ga, če sko stopa nanga. Folk je pa zuni, pa še zmer na naju čaka. Ej model, mi dva sploh ne greva dam. Ka bo šel spat, bom jaz zraven, sploh na vsam. Ha, prijel te bom zarit, po smišlju, da je žena. In pol na konc bo jaz pa amodi ev te pena. Valda, ena krat ena je bilo zmeri dva. Samo non jaz fužin, pa mislil, da je tri, ker ne zna matematik. Fante, jaz moram frizerju. To je to. Tri posnetke smo z vami delili. Tri posnetke, tri komade. Ja, malo mi nekaj na trip, na kao 666. Ja, veš. Pa je 999. Ja, pa pizda. Je. Vse je lahko. Je to so ta, veš, ta magična, pravlična števila, ki mi vedno dogajajo. To nam daje moč... Da gremo v noč z novim idejem nasproti. Res in gremo proti svežim jajem. Ladice potapla. Ladice potapla. Ladice potapla. Jaz sem un, ka ma čista jajca. Pridem do tvoje bič, moj kurac je zrajca. Jaz sem un, ka ma čista jajca. Pridem do tvoje bič, moj kurac je zrajca. In spet so tukaj zaloge nove. Nove zaloge ali stare zaloge novega? Nove zaloge starega? Ne, ne, nove zaloge novega, imamo pa še stare zaloge starega. Te stare zaloge starega imamo dosti, ne? Ja, tega imamo kablata stari. Kaj že so polne? Kaj že so res polne, tako da danes bomo iz nove letine si ubrali oziroma pobrali eno jajce. Kiro jajce? Tole, lej, tole, to kroglo. Kroglo? Kaj pa, so že cajt za jajce? Ni jajce. Palijo, ti si jajce farbal, kde? Na, farbal sem jih. Ne, v bistvu nisem jih metil. No, s čem pa? No, s čebulo. Torej, palijo ima čebulna jajca. Pičke, pazite se ga. Sama rjava so. Ker se jočete, ko ga dobite v usta. Sam res, stari. Ne, ne, taka barva je rjava, veš, kaj se da notar. Ne vem, enkrat sem farbo, no, dej. Fuck you.
Ajde. Da gremo mi na sveže jajce, malo ste sveže preko. Ja, zdaj bomo počekiral en komad od Svensona. Svenson, to je, vidiš, ti imaš taki svenski majk, kao, taki... Ja, dan si Svenson. Taki norveški majk. Nisam nikoli bil Svenson. Pač imam rumen majk in oni mislili, da sem jaz nek finec. V bistvu sem pa sam smučar, kaj ne, dan sem gledal smučanje. Kdo te je zmagal? Zakaj bi bil Svenson? Nisi Svenci, lahko. Ti si pol... pek, pa v bistvu. Ali pa ti si kot džizale, iste drede imaš pa to. Kako sem jaz lahko Svenson? Sem malo to isti glas. Ne me jebat. Stari. V glavnem, gremo mi na Svenson, mi se bomo malo stepli to, okej? To je fuzbalera in Svenson. Mam vreden od večine, zdajle plešem med zakoni, ker čakam na inspiracijo med zgubljenimi toni. Odjebal si pravico in ne verjamem v resnico, ker zažgal sem sveto pismo in le še pišem si usodo. Daj mi razlog, zakaj sem drgačen pa do nizko, za sabo pusto bremena prhajem eksplozivno. Ne podajajo mi roki, raj mi stopajo na prste, moj glas bo vedno vreden manj od njihove krste. Izgubil spoštovanje, zdajle čakam na kolega, da ne drka me v glavo, da ne vrača mi pogleda. Od lastne svobode me zapirajo v ječo, ali sem sam jaz tak, ali imajo vsi tako srečo. Kraden si minute, medtem ko svežejo mi roke, ne vidim več od svoje sence. Spadam take sloje v podrejenem položaju, sami kupljamo grobove, če nimam pravice govoriti, o vami bolj besede. Eno je samomor, ali pa dost bit nor, da ostaneš to, kar si, fukaš žile na oči gor. Eno je samomor, ali pa dost bit nor, da ostaneš to, kar si, da ostaneš to, kar si. Eno je samomor, ali pa dost bit nor, da ostaneš to, kar si, fukaš žile na oči gor. Eno je samomor, mor, ali pa dost bit nor, da ostaneš to, kar si, da ostaneš to, kar si. So več zvončki in trubenti, se sam še travca in kikalce, sama pizderija, kaj dogaja okol se. Vsi bi me radi imel, če ne ših pa alkohol, smer se mi lahko kaj naredi, bolj da ne hodem okol. Ne rabam policajo, da spoznamo se zakone, vsak ima napake, sem zavedat se jih more. Nisem princ na belem konju, imam pa srebrnega golfa. Se ni tok razlike, a ne da, nismo ka Afrika. Za kamere v špegli, prej se vidim na šihtku, kot pa na medijnih tednih, ni to žalostno, da delam cel live, pa pa nič od tega ne dobim nazaj. Zdaj prsujem moj cajt, da zabistrim, da se zbudim, da lahko odletim nekam stran. Voli mene kurac kam, sam vem kaj nekaj, samo da sam jaz še zmeraj jaz tist jaz. Eno je samomor, ali pa dost bit nor, da ostaneš to, kar si, fukaš žile na oči gor. Eno je samomor, ali pa dost bit nor, da ostaneš to, kar si, da ostaneš to, kar si. Eno je samomor, ali pa dost bit nor, da ostaneš to, kar si, fukaš žile na oči gor. Eno je samomor, ali pa dost bit nor, da ostaneš to, kar si, da ostaneš to, kar si. Imam tok idej, da ne vem več, kaj mi dat, skleno že pred leti, da je cajt za preobrat, sam ga čakam zmeri na zadan moment, na zadno solzo, ko kruga ne moram več, skleno časa preveč, razmišljam, potlačam to vase, dok čustov že polomu, popravit več ne da se, dok čustov polomu, popravit več ne da se, dok čustov polamo, da popravit več ne da se. Larsson Hendrickson, kje je Svensson, edo? Moje ime je tako Svensson. Ne me jebat. No, glavnem, debata o Svenssonu še kar ni zamrla. Svensson bo vedno živel z nami. A bi pa raj bil Sven? Bil bi raj Sven. Ali pa Olaf. Olaf, ja, če bi bil. Gustafsson. Če bi bil, pa bi bil, ne vem, kva. Paliosson. Paliosson. Ne može biti. Ne, Paliosson. Andersson, bi bil Andersson. Anders. Anders. Ja. Pampersson. Pampersson, ja. Tak, gut. Pa ne, odsed, Pampersson. Pampersson do 3 leta. Ščiješ, serješ, vse to. Vse, kaj rabiš za live. Pljuvaš. No. Ej, smo uspeli zbrskati, če kaj svežega. Kaj je svežega, še iz... Svežega. Joj. Špajze. Slovenija kokoška iznesla sveža jajca. Daj, ne vem. Pizda. Ne, nekaj smo sicer... Imamo nekaj tudi čisto zaloge, ne vemo točno, nismo zihar, če bi predvali ali ne, samo... Kaj pa ne je dali možnost, ne, da se eni pokažejo, ne? Da. Kjer so to že...
Eni, da bi se dol pokazali, ne? Dol da se slečejo. To se ne rabijo, ja, ampak showdown. Ne, showdown, ja. Nek, me je ustavil un tip tam na metelku još. Pa ti je prodal plato. Pa mi je zdilu CD pa za 5 euro. Ja. Če ga kupam, bro. Ja, no te pa slišimo, če je bilo vredno kupiti za 5 euro, ne? Ja. Design tako, oblika CD, knjigice so neke take nota, tako dogaš pa kvaliteta zvoka ni glih na vrhuncu. Ni? Pa manj, da ne, no. V glavnem, čekiramo kvaliteto showdowna. Ampak boljšo ne pa v angleščini. Šala mala, zdrava trava, prava atmosfera vlada. Flow teče kao rijeka, stvara karam, te obara. Stih trivijala, nije sjajan, tvoj katastrofala. Ja se ne umaram, param, ko da sam imaginar. Berem sve medalje, smrtno sam kao ralje. Rap bijela morska psina, jako fatalan sam zajed. I po danu i po noći ovaj ritam drma tijela. Drama tijela, pljuga sjela, ja za putovanje sprema. Zvučnik buši uši, uzi ruši u rafalu. Cezar diže palac gore, narod topi se u valu. Arena mi skandira, gladiator, mental kila. Padaš dole od mog stila, lirikom te bombardira. Putujem ko loša vijest, brzo od uha do uha. U ekstazi gubiš svijest dok ti zdine mozak uha. Bježiš ko od uha, al te hvata moja ruka. Ja kad pucam, di sam, tu sam, triva, di sam. Sama sam nisam. Za svoj kruz kojim ja ne predajem se nikad. Svi za jednog reprezent, uzi riječki delik. Ovdje sam čera, furam svoj rap kao player. Izmjera mi pri rock i je nova ideja. Tko da ne se mi smeja, če se ne smiješ ga jes. Jes ne lajam na vrs, ampak sem vizam kao prsim. Da pridemo na scenu, čiste moje hude pite. Vite da prava ekipa naredi iz njih hite. To je show, da li muzi, motherfucker, naš drgač. Očeš je moža, tri talente nas označe. Jaz mam tiska rabo, ne pa tiska hoče. In zato grem naprej odločen in osredotočen. Da tiskar je provod napačen, ga nočem. In da do sebe in do mojih sem kukaj se da točen. Zato ker to ni vino prav, zato ti ne more bit žal. Zdaj pa posluš, da boš to ti povedat znov. Zdaj, ko zares težko, težko. Če ne držiš gor, te lahko tisne na dno. In zato moraš biti najboljši konstantno in možganje zaposliti le s tistim, kar je relevantno. Fizi in ezdi vedno pride ta elegantno. Z vsak okus pikantno in včasih šokantno. Hadžak se kar vojak na prvi bojni črti. Ne bojim se smrti, hočem sam nekaj dosež preden grem. Mi pa ne v men, več gori, sam še tri. Vsak dober namen, kaj ga imam se izgubi. In včasih se mi zdi, kaj da nimam nič od življenja. Razen brede in trplenja, noben mi ni nikolač podaril. Vse do česih sem pa šel, sem si izbor. Sam še vedno upam na boljše čase. Ne zanaša se na nobenega, jaz sem nasen. Tu če mi ne ostane nič, bom še zmeri imel ime. Ne tem, kaj tvoj je pič, kar hitre pride tu, hitre zgine. Manjka ti globine, sem prazno govoriš, proti men si miš. Ajde, gubi se, iš! Naši vrn se skozi dviga, tako da ti lahem, če sam ne plusi. Vesi, to je prva liga, showdown in uzi. Vrn se skozi dviga. Vesi, se kdo je prva liga, showdown in uzi. Vesi, kdo je prva liga, showdown in uzi. Vesi, kdo je prva liga, showdown in uzi. Zdaj se mi je Lapačipon. Tukaj se mi je pridružil še Uzi MC iz Rijeke. Rijeke? Se mi zdi, da je iz Rijeke, ja, nekaj menja. Se mi zdi, da je, no. Miš, da je podvodni mož, te? Če je iz Rijeke. A veš, ker on je tu bil iz Rijeke. Podvodni mož pa... To ne vem, ja, Nilski kon. Je lah je pa podvodni mož. Ja, no, pa mož. Iz Rijeke, jaz. A, iz Rijeke. Pa Nilski kon je tu iz Rijeke. Pa kakšen krap, ne, krap ni v Rijeke. Ja, tu je. Pralni stroj. Som. Ali pa kolo. Res je, to tak da. Prosim vas, ne naseljujte koles, ne, pa pravilnih strojev v reki, ker tam jih malo dovolj, če. A ti veš, da sem jaz to moram še povedati, stopil na ježa, na morju, ampak ne na morskega ježa. Kaj, na kopenskega? Na goznega, ja, na, z nogo sem, nisem ga videl. Kaj pa je delo v vodi, kaj je žemo plavati? Ni bil vodi, jaz sem šel s C tam, pizda, vrez teh natikračov. Ja, pizda. In je bil kar jež stari, tam v travi, notro, zuni. Sem stopil na ježa stari. Nisem mi varil tam doktor, da sem en spustil ježa, ne vem, kako. En je spustil ježa. Iz kletke.
No, glavnem, neč, mi smo s tem ježem tudi prišli do konca naše oddaje, ja. Tako da se že devetič poslavljamo. Pa da se ne bomo več ježli. A ne desetič. Ne, ne. Devetič. Naslednjič je desetič, tista je obletnica, veš kaj se mu narili prtovsko solato. Ja, ti si obtednica stari, pa prehitevaš dogodke, zdaj devetič. Devetič, v redu. Da. Da. Nas videli. Da. Čau! Dio. Dilanje piratov je jedno faktorov, ki si mi dvigam. Piratstvo in jedinstvo. Ker vi imate pirate. No, pirati govorim, to noben mu naušič, to noben mu naušič. Ti pa prosim zdaj, ne sprašuj zakaj. Mene vedno sredi diska, stisne diska. Smo? Smo. Smoki! Smoki. Kakšna Smoki, to je radio Gnojišče, deveta oddaja. Mafaka, mafa, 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 mafa. Deveti Smoki. To smo že deveti, samo ako malo bomo imeli deseto obletnico, ha? Deseto obtednico. Obtednico, ja. Smo res, deseti teden, deseti brat. Ja, in za deseto obletnico smo vam pripravili posebno. No, ni lih presenečenja, ki bi lahko sklepal, ampak takrat se začne polfinale v freestylu. Res je. In zato danes... kaj je danes? Danes ga ne bo, ne? Danes ga ne bo. Ampak... Zakaj? Zato, ker čakamo, da se glasovi pravično se štejejo do zadnje sekunde, tako vedno. Da. In moramo tudi najdeti sodnike, ki bojo to sodel, da naj pol rekel, da smo mi to okej. Okay. Res je, ker se bo malo v drugem krogu se bo v ladicah spremenil sistem zato, da ne bojo ljudje zmagovali sključno po volji ljudstva, ne, ampak tudi z priznanimi ali pa nepriznanimi sodniki, nam je tako vse. Ja. Tako da glavno mi ne bomo odločali, bojo pa drugi, ne. Ja, mi bomo sam za Aljota navijali, ko pa lahko vsi snemamo čas. Ja, sodnike bomo podkupli s suhimi figami. Ja, itak sam dva glasova dobim, tako da. Ja. Ne, ej, v glavnom, kva... Nič, gremo. Gremo, ne? Gremo mi na regionalni regrat. Gremo se, gremo. Gremo. Regionalni regrat. Predstavljamo regionalni regrat. Regionalni regrat. Regionalni regrat. Regionalni regrat. Predstavljamo regionalni regrat. Dan se spet ponavljamo. Mogoče plavamo. Vračamo se, vračamo se. Spet smo nazaj z eno pokrajino, kjer smo že pluli, ne? Pluli. Ja, in tam dejansko lahko plujemo, zato ker imajo morje, ker so pri morju. Ja, mislim, torej tudi obmorske države, ker so ob morju. Ja, pa čez neki cajtak poplav voda, tako vse, bomo mogoče tudi mi imeli tukaj morje. Ja, mogoče. Ja, ne, ne. Ja, kaj v kotlino se bi zlilo. Kdo ve, te... Lepo ponovili bazen, bo Janković narejo največji bazen v Evropi. Ja, stari. Ampak, až te štiri elementi nas lahko bez jebejo, ne. Sem kaj, ja. Pa če bi pol preletel še peti element. Kaj misliš, da je to? Mila Jovović. Ja, ne vem, či si ju Mila. Ja, zdaj izgledala dokaj treba. Ja, pa na koncu je bilo mazana. Dirty bitch. Lili. Tresno, ne? V glavnem, ne? Paljo, ti ga danes preč bluziš. To je zato, ker imaš drugačno kepico sladoleda na majko, ne? Drugačno frizuro imam tu. Ja, danes je blond, danes je Sven. Ja, fat DJ. Pa dejmo poslušat. Peti da. Element. Res je. Popoti po časi vroče dan grem tam, kjer podavadi zberali se kam. Popoti vidim friki like do trafike, da kupim čike po cesti čike, le fine pike, gelato liken, pirs je ziken. Popoti po časi dol po cesti, toliko pitolo para babiti so resti. Mislim o celulitri, kako mi na tabli, celo mi polizu še posebe nješo. Bio morita na levo mora misle, ba treba se dobit na pip za bit na bito baso, tako big da otrga me totalno put za fora za vas. Marico upalio se furejo po vas. I ne maram njih i nobenga od njih. Mi imamo za 8
nam Rio će za pih. Solce sije u mestu rož, Porto rož, dom zagoreli koš. Lej turiste, e bogate stare, pohoteli biva se rekeš po vagare. Miše, enga, pole, grogo, grog na ukog, skoko redno. Trije mali klinci hodi oko cesti, 1, 2, 3, 4. Trije mali klinci hodi oko cesti, 1, 2, 3, 4. Trije mali klinci hodi oko cesti, 1, 2, 3, 4. Trije mali klinci hodi oko cesti, 1, 2, 3, 4. Dej mi frula i papir, spusti me na cesto. Dej mi shake kemi gde napiši kar je resno. Desno u kurcu gleda grdo na me. Tražim imam mesto ki boli ga kurac za me. Sekam tukaj, hodi se po cesti. Nimam kaj za itniti, nimam kaj za jesti. Redina stvar ki dele noći dana. Je zvakalo elektrike, nič gremo stran. Yo, tamo sam u galas, dok ne vidi kaj događa. Neke čudne glasove na grupu ki razgraje. Bajduri greo mimo, gledaju nas grdo. Na faci mu piše, sam krimi cmrdo. Pihnemo lenga, štiri ano benga. Bleci, bleci, da ga benga te. Vedno bol se počin, kizom ove gaže hoće. Na vit maš, fitere smo nizleći. Yo, bute, bute se, i ruke, ruke ti. Probaj hodit se, i ravno na brain. Smo tisti, mali, klinci ne resti. Trije mali klinci ki hodi o potresti. Še vedno probamo se dvignit iz blata. Veta smo tu, ja je še vedno se nam dao. Svak dan je tako, svak dan je fakus. Svak dan se trudimo, tko da moramo ga malo srat. Trije mali klinci hodi o potresti. 1, 2, 3, 4. Trije mali klinci hodi o potresti. 1, 2, 3, 4. Trije mali klinci hodi o potresti. 1, 2, 3, 4. Trije mali klinci hodi o potresti. 1, 2, 3, 4. Budim se u Beni, pošar nima službe. Vol gleda na mere, skoda sam u kužbi. Večere sam malo čudim, me svi se noćan druži. Pusti me na miru, će se noćeš okuži. Štak da ni isti se, ni poli nima keša. Im piše ti to sanje, da se reši se ga stres. Moram dobit za kadit, moram psiho umirit. Kava, hrana, džanti i navaje to na rit. Noćan domov, pa preveć sam počen. Lutam na okoli, pravi družbeni izdoček. Stari me moli, olažem jutri, bo boše. Spremenitam, moram sam u vrču, tudi noću. Grd sam umazan, zbrljivo svoji tača. Ma loser pravi, ker sam reper, sam paljač. Delam to, ker hoćem spremembe. Im furam skozi dneve, zaupam sam u džotu. Da skrno se stane do mene, glej glupe klince. Še vedno ma kolege, še vedno palim pičke. Še vedno repam sanja, speci te pršiče. I za vas pol, kot sem jaz. Zjeban sem od jeban, ker nekot sem dobu šus. To je moj način, vasitega življenja. In srce mi je čisto, mislim mazane od reka. Vredno tak bom, sanjal da bogat bom. A jebe što sranje, man zgodbe ko star bom. Mi smo samo, trije mali klinci. Ni drugega ne znamo, samo repat po težici. Samo bla bla bla. Da pa vezdiš, a? Fiza. Ovdje je samo nadljevao bom. A? A ne. Ma kaj me že snemate? A? Pej ti srat, stari. Za me nehalo. Se jeva. Si dobu za mašeta guzice. Za me bo čez pol ure spet ono pravo. Oh, oh. Predstavljamo regionalni regrat. Regionalni regrat. Regionalni regrat. Predstavljamo regionalni regrat. Po petem elementu, po petem elementu. Kaj dobimo? Kaos. Kakšen kaos, stari. Kaos dobimo. Sve to dobimo. In pol. Kaos je men, kada sam doma. Jaz kaos očiliram, ono, počivam bi se. Vidiš, te se pa domače počutiš, ne? To je tako se mogoče ric počutiti, ne? Ja, Rest in Chaos. Ja, Rest in Chaos, ki sta izdala... Pa koliko deliti nazaj, žel koliko pizda. Izdo neki cajta nazaj. Glavnem neka cajta nazaj se dala plato. Yes, pa to ni od
Fidija Masaker, ampak je Neon Masaker. Fidija je zdaj novo plato izdobno. Fidija je novo plato izdobno. Ja, stari, Before I Self-Destruct. Kaj te? Ja ne vem, po Masakru mu je zgleda bolj bad, pa je mogo nekaj. Aha, to pa predim se samo nič. Da, no glavnem, poslušamo mi Ritz. Ritz. Ni to kaga, Ritz. Ja, to smo pozabil povedati. Ritz tvorta The Peck, ki je več ali manj beatmaker in pa producent in pa... Drill, ki se drila na pamet besedila. The real. Ne, for real, ja. The real. For real. Tako da, upam, da ne bote potem komado sami izvajali masakrov, ker to ni prav, če vam še noben ni povedal. Pite jogurt. Jejte musako. Ja, pa kumino zron. Ker je boljše. Zburjavate piha, plaža in oblaki, to je za detalje slika. Ta vokalna obzorja, stik neba in morja. Lirike serviramo pečene, da je skorja. Kaj še kaj postrežem, eno skledo bito. Dve mentalitete višejo misli grafito. Starega hiphopa, boom bepa. Ne pa repa, ki zaklepa čisto moč, kot je žlepa. Lej de peka, sem rastafarjanec. Neznanec, ker ne znam, kaj je jutri, kaj pa danes. Zmedeno lutam, lupam semple, ki jih režem. Vutra predvsem prekr mi pomaga, ko se uležem. Ko strmim v strmino, vidim koliko morem še prehodi to, da zmorem, dosti je živimo. Ko živim za bližino, za debato spivom za življenje, ker sem tukaj od začetka s drillom. Wow, rarica samo za vas. Wow, resti kje o svoj obraz. Če poslušaš nas, bolj moment je na glas. Vokalna obzorja, besedni plas. Wow, rarica je v napadu. Wow, trdi stil bo zdaj najdu. Prvi stil, ki bo vedu, da v tem pogledu. V repu, mama se v žepu. Wow, rarica samo za vas. Wow! Resti kje o svoj obraz. Če poslušaš nas, volumen del na čas. Vokalna obzorja, besedni plas. Wow! Rajte v napadu. Wow! Prvi stil bom se najdu. Prvi stil, ki bo vedu. Da v tem pogledu, v repu, mama se v žepu. Že odprej tu, na istem plesu. Pa se do zdaj tu ti priča si po tresu. In te vokalni tramontani, če si z nami ustani. Ker tu so sami predani na kanje gani. Kdo je to z vami? Srce in telo, hip-hop, tu me člani. Ki zbrani so v džiru, tu na miru na obali. In to je to, kar ste že dolgo čakali. Tu krvavi te vokali, naj odmevajo postali. Bolj na glas drila, da začutiš besedila. Tukaj dva skila, ki ju je membrana upila. Na masaker masakrira, ne poziram, napake podira. Ko si pa tutiram, to za moje gre iz žira. Pljuvam po sistemu in pljuvam po cenzuri. In pljuvam po vsemu, kar reklama ti uturi. Duši je ta igra, predana te kulturi. In že za konec naj mi ga popušijo pand... Samo za vas. Wow! Resti kje o svoj obraz. Če poslušaš nas, volumen del na glas. Vokalna obzorja, besedni plas. Wow! Rajce v napadu. Wow! Trdi stil bom se najdu. Prvi stil, ki bo vedu. Da v tem pogledu, v repu, mama se v žepu. Rekli smo že, da ste izvedli masakr, tako da zdaj malo zaplavamo naprej po primorski. Nijemam regrat tudi v vodi. Zihere, kak je morski regrat. Ja, ovo je že slani, po moje mora biti kar dober, veš. Pa z morskimi komadami skupaj. Lahko naredimo novo rubriko, vodni regrat, ker nam folk lahko pušta komade, ker bojo rapel tako pod vodo. Pa lahko ocenjuje Kevin Costner, ovi, da zna dihati pod vodo. Ja, on imaš krike. Sam res ovi bi ga znao pod vodo, haj pa. Ono, kaj, aha, ja sem pa najboljši podvodni MC. All the fish is in my hood, go yo. Pa Aquaman prije, pa vse narišem. Zmanj. V glavnem, priplaval smo pod vodo do Denija. Je stari. Stari. A se spomniš stari? Ne, stari. Meni se zdi stari, da si... Stari, ti si repo proti, nijem stari, ne? Ja, stari. Takrat sem prvič tako nekaj freestyle spod. Ja, stari. Kje si to freestyle, stari? Tam, v Novi Gorici. Ma stari. Pa ki si stari, kot da si neki džanki. Jebote stari. Ne, se dobro ga tako. Stari je samo na veznice stari. Da poveže. No stari, poslušamo no, mi stari. Tako mat stari. Na iz
stari platin. Hvala. Kompilacije. Evo, Dani. Dani. Previše sranja, ulica toga malo znanja, pa zato ljudi mole Boga. Ne znam zašto nisi, zašto znaš to, diži se na noge jer još nije kasno. Previše sranja, ulica droga malo znanja, pa zato ljudi mole Boga. Ne znam zašto nisi, zašto znaš to, diži se na noge jer još nije kasno. Pesem, da prenesem misle u izglave, da vržem sve iz sebe, posla ko to rečem glave. Res je teško, od učinaj pa do danes, i jutri boje nakon počakaj će ne vrjame. Kombinacija denarija im pohlepa, u sve od klepa, šepičko ženske kije, ne zna sko lepa. In u sebi blo drugači će bi dama plave sveba da krat, i ne bi labu kesle barve tega sveta. Različne su želje, koga i hoćemo i dobimo, siže naslednjo stvar, stari zaželimo. A se nič, ni na robe da po temu krepenimo, to je važno da za srećo, danes kaj nadimo. U svi mi pišemo s jednakim i stvarni, važno je kaj napisat na papir se meni zdi. I naju sad govori, ona će koće, ako posluša našu pesem tip se skoro izjoće. Za svake ga kiše neve, dojezde i sledeni, čupa mikrofone, pesem pišem u srce. I za svake ga kiše neve, dojezde i sledeni, čupa mikrofone, pesem pišem u srce. Previše sranja, ulica droga malo znanja, pa zato ljudi mole Boga. Ne znam zašto nisi, zašto znaš to, diži se na noge jer još nije kasno. Previše sranja, ulica droga malo znanja, pa zato ljudi mole Boga. Ne znam zašto nisi, zašto znaš to, diži se na noge jer još nije kasno. Ovde preuzame tišina i nastopi misle usiva, jer se mislu da je vredno, moja glava kriva. U svakima preteklonskim unilih zanimiva, jer zgrem na brej, mene žene bol bila. U svakičko pomislim, vredno je živenje, jer strebao se pustu zaradi drugih okoli mene. Vredno se si sam pomagao, nisam zgubu potrpljenje, od novega do bumljenje, za ustop u življenje. Še vedno sem tukaj, stari tipa samo joćeš, meni blo je teže, tipa u sve uzeti hoćeš. Su svake ga rade volje, stari smeh lečen, tipa se ne smeješ, praviš da si bil nesrećen. Obtačni stvarevstvo, ne vem kaj narečen, u bistvu presenečen, da obtem sem ako srećen. Za samo celo življenje, u komad povlečen, recimo kod ste opišem life po uprećen. Previše sranja, ulica droga malo znanja, pa zato ljudi mole Boga. Ne znam zašto nisi, zašto znaš to, diži se na noge jer još nije kasno. Previše sranja, ulica droga malo znanja, pa zato ljudi mole Boga. Ne znam zašto nisi, zašto znaš to, diži se na noge jer još nije kasno. Deni... Denija, ne? Deni. Ja, Deni, Denija. Ni. Ni Devito. Devito. Glavnem, Deni nas je... Zadev za Deni. Na lotu. Deni, pogledam za Deni, ne? Dej pa u meni. V glavnem, mi smo... Mislim, mala je naša obala, kaj ne rečem. Ja, stari. Preplavali smo že celi zaliv. 42 metrov. Ups, kilometrov. Kilometrov. No sej, ni velike razlike, ne. Pečka v strici imamo, tako da to je bilo. Sej čaki, da prijezdi arbitražni sporazum, Petrofura. Zdaj dobimo vse. Ja. Zdaj dobimo še kreto. Imel bomo vse, vrnil nam bo trst, dobil bomo celo Istro. Res je. Pa Lenti bo naš. So stari, veš kako pa reperjo na obali? Čist prehudo. To bo hudo. Tako da... Tako da naredite nekaj za hip-hop. Naredite za hip-hop, osvojite trst, prijite, pošljite posnetke. Pa da. Ne porno, ampak pač to, mislim, razen če svojo kako vred, da je posnema. Pa. Drugače pa, v glavnem... gremo mi. Ajde, daj. Gremo mi na 15 minut slav. Ja, čez 15 minut. Ne, 15 minut. Regionalni regrat. Regionalni regrat. Predstavljamo regionalni regrat. Nič vam ne nakupim, ali pa za resnico vzamem. Ke ne. Ne verjamem.
dobrodošli z nami v 15 minut slave, 15 yeah. minut slave, ki ali traja 30 minut. Ja, točno tako. Res je. Danes nismo rabili iti na obalo, ne? Ampak je iz obale priplaval z čem? Z golfom. Z golfom je priplaval golf. Špilaš golf? Ne špilam golfa, ne. Ampak kak si lahko meži, pa ne špilaš golfa? Vsi mega ljudje špilajo golf. Kaj vsi? Vsi mega ljudje ja, špilajo zato, golf. Zato nisem mega, zato sem samo meži. Zato si meži. Magic. Magic. Daj razloži, kaj je meži? Kaj imate toliko časa? Ba, mislim, se lahko zazipaš v eno krajšo formo. Če zazipamo, veš, da me to vsi sprašujejo, iz kje je prišlo ime Magic. Okay. Zgodba, če si predstavljate klinci na igrišču, ki igrajo basket in vržeš trico in rečeš Jordan, ne veš, so bili klinci. In pol iz tega Jordan, v glavnem enkrat je bilo tako, da smo gledali neko zimsko smučenje in je bila neka smukačica, ne vem kaj je bila, neka ruskinja Svetlana Magic Hradska, ne vem kaj. Potem smo na mesto Jordan govorili Magic Hradska, Magic Hradska in pol iz tega Magic Hradska se je skrašila na Magic in odkrat naprej. Tako da si hibrid basketa in tenisa na konec koncu, ne? Ja, nekaj, zakaj tenisa? Ali kaj, ti si rekel, da je tenisačica bila? Ne, ne, a, smukačica. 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 Se oproščam, jaz na en uro pa pol spal, pa šest sem imel zdaj, tako da se je pozabljiv. Okay. Mogu bi biti Magic Johnson, če bi pri basketu. Pa ne more, biti je bil pozitivn, pa ni ne, ziher, ne. Ali mislim, pozitivn si tak na muzikalnem, ne, ne, ja, na ja. ostalem. Tudi muzikalno sem že bolj penzionističen. Ja, samo res, pizda, kaj zdaj s tabo? Zdaj od Marijinega rizla vzjeta je koliko cajta? Uf, cela večnost. Je, ne, nek spanti vek že. Že tem, ne vem. Nisem neki muzično aktiven več kot toliko, ne. Mislim, sodelujem, če me kdo povabi, ne bom zdaj našteval imena, ampak tako rad snemam, no, bom rekel zase za frende, tako, ampak nimam nekih projektov. Bloz, neki se je vrtelo okoli tega, da se bo spet neki delalo in potem je bila plata že spisana in vse in potem se je spet zataknilo pri financah, kot vedno. Tako da, jaz sem pa že v svojih letih imam večje probleme od muzike, ne, tako da. Ja, no. Mislim, vse vemo vsi, da v Sloveniji tako lahko služiš od muzike dobro, ne? Ja, ja. Le, zdaj sem zgubil v sekundi, kaj sem te htel vprašal. Pa sem te mislil prav prekiniti zaradi tega pička pičorava. Ne, ne prekliniti toliko. Ja, ne smem, ker je radio gnojišče. Pa poslušaj, in smetim. Na osnovne šole. Aj, za osnovne šole, pa oni še ne znajo klet, ne? Zigri, ne znajo, ne? Mislim, da se lahko že skoraj mi učimo od njih. Ja, ne? Tako da, pozdrav osnovne šole. Pa so se spremenili cajti. Ej, ti si v Raw Essence, ne? Kaj je zdaj s tem? Kaj pa tu? Vidiš, to pa je, ne? Tle pa imamo ene dve, tri plate izdane. Pred kratkim je šlo nekaj, ne? Ja, jaz sicer posnal. Viš, lahko pa ti dam tudi CD, imam dol v avtu, ne? Lega. Pa iz ta mogoče povlečeš kakšen komad dol, ne? Super. Tako da, nič, to je tudi ena taka lepa ekipca nemška, ampak... Pa se veš, kako je tudi fantje, v Nemčiji so šli študirati, eni Berlin, eni München, eni tako so tudi malo ne razgubili, ampak je ni več tisti kruh, ko je visel po sobi skupaj, pa non-stop delam, ne, tako da... Samo kak je zdaj to, zdaj, koliko je tu slovenskega, no, koliko je prav Nemcev, ker ti tu je včasih nemškoga šprehaš, ne? Ne. Nikoli? Ne. Spet sem te zamenjal? Najbrž, ne. Mislim, mogoče kakšna zajbancija nemška, ja, to ampak, se mi ampak je ni nemško, ne. No, pač, no. Se delam, no, da znam. Ja. To sem mislil, ampak. Tako da ne, v bistvu to čisto nemška ekipa, ampak, recimo, pač kar je friend relationships, jaz pa... Murat, bomo rekli, nekako stalna gosta, ne, v bistvu neka ekipca, ne. Tako da, pa pride oni parkrat na leto dol, pa mi gor, čeprav jaz še nisem bil gor, ker me malo obveznosti. Pa veš, kaj je to internacionalno, reperi v Nemčiji, tisto? Ja, se... To se skoraj splača, ne? Ja, na ma... Facebooku objaviti pol na statusu, da sem bil v Nemčiji. Nemška produkcija. Ja, kdo dela produkcijo? Ta, ja? Ja, Nemci. Nemci. Ja, ja. Se sliši malo te... ja, agro. Ja. Malo agro stil. Kar je mega, ne? Mislim, ful je zanimivo, v bistvu, da si toliko blizu Italije, pa si se za Nemčijo odločil, ne? Pa ni, da sem se... Mislim, skonektal, ja. Mislim, to je prišlo, se pravi, to je prišlo preko doktor Muratija, ambasadorja Muratija,
našega znanega lepotca ljubljanskega, ki mu pošiljam tudi en pozdrav. Upam, da prije kasneje na pivo, nisem javil danes. Tako da ja, to so te vezi, ki nastane tako. In potem sem pač dol na obali je flat in je bilo dosti sob praznih in so prišli parkrat, prespali tam, smo ga malo zažurili in pol itak nastane, ne. Direkt par piv in v studio in posnet komad. Tako da, to je taka zgodba. Pa se vrnemo malo nazaj. Tako, nazaj. Lahko? Po tvojemu lajfu. Me zanima, kdaj si začel tako z muziko se ukvarjati. Si vedel že od začetka, da boš to delal? Oh, ne. Odvedno mi je bila recimo muzika všeč, ampak nisem nikoli si mislil, da bom delal. Potem pa se je začelo tako, ko se ponovadi začne pri tam v neki puberteti. Recimo pri meni je bilo pri kakšnih 16 letih, sem se zaljubil eno punco. In nisem vedel drugače, kako izraziti in takrat še ni bilo tako, da je bil čisto vsak že, da je čisto vsak že punci napisal pesem. Vsaj meni se ni zdelo tako, ne vem, lahko da je tudi bilo. In pač potem sem mislil, da bo to nek takšen originalen pristop in se nekaj trudil. In tako, potem sem začel delati še na radiju, ker sem dobil priložnost pač imeti tudi studio in delati neke svoje demo posnetke in tam se je potem porodila, ne? Tako da nekako pri 16 letih. Ne? Kaj pa pol biti? To si ti začel sam delati potem vse skupaj, ali kak je bilo s tem? Ma ja, dol imel sem neko ekipco, enega mladega producenta, ki je bil v bistvu delal bolj house muziko, ampak se je potem nekako posvetil tudi temu, da smo malo šraufali tam, čeprav to je bilo delano vse na skrekanih programih in tudi plata je recimo produkcija se čuje, da je čisto home, ampak... No, mislim. Pač... Pa je, ne, vse. Ja, če mislim, pač... Polka ga, ne? Ja, odvisno, ni glih super produkcija, ampak takrat Pro Toolsi mi nismo vedeli, kaj pomeni, pa tudi denarja nismo vedeli. Glej, ko jaz dam MP3 noter, se vidi krivulja, ful bolj napompana, ko pa pri drugih reperih, tako da ti povem iz tega stališča, da ga poka. To je super, to je pohvala mojstru, ki je šraufal. Tako da, koliko si imel ti res prstov zraven pri sami produkciji? Mislim, pri produkciji kot produkciji, ja. Bom rekel, itak sem bil nonstop zraven, ker to je bil pač v istem studiju, kot je bil radio, sem to delal in tudi podlagice, recimo, kar se tiče glasbeno napisano, je bilo recimo vse, mislim, da vse, zdaj se ne spomnim točno na plati, ampak recimo, da je bilo več ali manj, sem jaz delal glasbo, ne. Bite je delal pač ta fant, ker jaz nisem nikoli znal postavljati cuk-cuk činelica tam, bum, bum, pam, pam. A ti nikoli ni bilo do tega, da bi... Ne, veš kaj, meni je bilo bolj spisati komad, ga posneti in dati nekomu drugemu šraufati, ne. V tistem času, ko je on šraufal, sem jaz raje na ulici lovil punce, ne. Meni je bilo bolj to, nikoli nisem bil tako produkcijsko zauzet, da bi se videl v temu, ne. Jaz sem bolj takšen tip, pridem, posnamem, grem, ne. Ali pa muziko dela tako, spisati muziko, pa ne note na papir, ne. Ampak pač v računalniku zložiti, pa na sintiču, kaj zaigrati, ne. Ampak... No, sej note na papir, to je po moje še bolj retro kot kasete, ne, tako da. Ja, skoraj da res. To se moraš res skoraj bedak biti po moje, da bi šel... Moraš biti glasbenik, ne, in jaz nisem glih, ne. Ja, po moje moraš biti res hud old schooler, ne. Ej, glede na to, da si res, ti že v bistvu... Vse si, kljub temu, da si v bistvu eno plato, si že vseeno old school slovenska hip-hopa bi se lahko reklo, ne, starejša šola, ne. Mislim, definitivno starejša šola, če se pa lahko sploh štejemo neko... Kaj mali stopa tudi drugih, ne da? V neko, če se lahko sploh štejem v neko hip-hop sceno, ker se niti ne počutim del tega, zdaj ja. Ne vem. Ja, pač, mislim, veš, če ti je prav ali pa ne, te ljudje štejejo noter vseeno. No, vse. Cool, mislim, vse nimam jaz s tem, niti problemov, niti nekih večjih zadovoljstv ali kakorkoli, ne, mislim. Super, jaz sem vesel, da sem to naredil, je bila prijetna izkušnja, ampak vse pravim, komade delam, vedno sem delal zase, pač in... Sem videl, da ko se spravim delati plato, zato da bom naredil plato, ne pride nič dobrega ven. Tako da sem videl, da ne bi mogel nikoli delati recimo plato za plato. Ne. Delam komad po komadu in ko ga čutim. Ne. Marsi kdaj sem že slišal kao, ja, delam plato zato, ker to čutim, da to... Ni res, ne. Veš, komad, ki ga narediš, jaz ga naredim ob enih zjutraj, vzamem bit, ki mi ga pošljajo iz Nemčije, posnamem čes in mi ostane tam na računalniku in tam je, ne. Tako da, mislim pač, to je z mojega vidika, zdaj vsak ima svojo zgodbo, ne. Tako da, Vse ja. Zato me zanima, kako se ti zdi, če so se cajti spremenili, vseeno so se, ne. Ja, definitivno. Pa če so se na boljše ali na slabše, ne. Ma, veš, kako ti rečem, neki časa sem bil ful kritičen do tega, kar sem slišal, recimo jaz sem rap spremljal še kakšni
dve leti po tistem, ko sem jaz naredil plato, se pravi, še kakšne tri leta nazaj, sem tako spremljal malo in ti povem, da v bistvu, ne vem, mi je bilo tako precej boga scena. Noče nobenega, ker jaz poštujem že vsakega, ki nekaj naredi, ne? Se pravi, jaz nisem tak, ki bo kritiziral, bo rekel, to je v kurcu, povemo po domače, ne? Karkoli narediš, za mene, to, da si ustvarjalen, da nisi na cesti, da se ne pokaš, je dobro, ne? Tako da, ampak v zadnjem času sem pa slišal ful dobrih izdelkov, recimo od, če pohvalim tako malo, če grem, je recimo Drawly Records, sem navdušen nad njimi, recimo Jovič dela in fantastično produkcijo in ekipca ima ideje, zdaj ne poznam tle, če so kakšni bifi ali ne bifi, ne vem, veš, teh scen, jaz se ne ukvarjam s tem, jaz sem cool vse. Moje ni, veš, da so prerasli te bife. No, sej, mislim, jaz se ne ukvarjam s tem, ker nisem niti, bom rekel, v tem svetu, opazujem od odzunaj, ne, ne kot iz nekega hip-hop vidika, pač kar mi je všeč. Potem, seveda, Murat in Joe sta mi odvedno bila tako nekako, bom rekel, sploh ne štejem skoraj v nek hip-hop, ampak ne vem, tako pač do njih imam eno posebno spoštovanje, kar se tiče, kar delata, ker vem tudi, kako delata in koliko sta pri stvari in tako. Drugo pa, se pravim, ne poznam več toliko, veš, na obali imaš teh par lokalnih, ki se tudi nekaj trudijo, ampak to so že vse toliko mlajše generacije in jaz sem toliko ven iz tega, da ne spremljam. Ne. Z veseljem pa, če mi kdo kaj pošlje, slišim. Ne. Na zadnje, kar sem slišal dobrega, mi je Nikolovski poslal, oziroma ne poslal, mi je dal slišati en komad Vlak. Ne vem točno zdaj, od vidiš... Od Kalski je imel Vlak. Dva sta. Ima je ful stari. TTT featuring TTT. V glavnem bi ju pozdravil oba, sem pozabil imena, ker nisem toliko v temu, ampak en komad Vlak. Iz Obale? Ne, tle iz Ljubljane. Iz Ljubljane. In ja, nek komad Vlak, lej, če ga vprašate, Nikolovski ga povedal. V glavnem sem bil prav navdušen, tako da. Se dela dobro, no. Ampak si vseeno bil bolj, ko ne na obali, ne razen dobro z Mariborčanim, si vem, da naredil en komad z, kaj sta bila, Kryptonite, kaj sta bila, že ja, ja. Nekaj je bilo v glavnem. Drugače pa te, hip-hop, na hip-hop valo smo te pogrešali, ne? Kje je to? Kaj kje je to? To je bila kompilacija, je bila... Obalna, hip-hop val, ki ga je delal, NSS. To so oni bolj domajši, kakor si prerekel, pač, tudi gor, pa se mi zdi... Ja, pa Walter je, pa vse tekoči so, pa vsi, no. Ja, vidiš, sploh ne veš, vidiš. Sploh ne vem, ne, vse ti pravi, mislim, lej, life je šel v drugo smer. Pa res je šel, vse je prav tak, ne. Preživeti je treba, ne, tako da v Sloveniji pa vemo kako, ne. Z repom, ne, podpirajte nas, valo, no. Se vam govorimo, pošljete nam denar ali pa nekaj pizda. Ja, dam nekaj v zameno treba dati. Kaj boš dal v zameno? Vsej jim dajamo skup v zameno nekaj. Dobro, na srečo je vsaj to, da je produkcija, recimo vsaj neka osnovna produkcija, da je postala dosti poceni, tako da je lahko dosti mladih kot hobi s tem, ne. Zdaj pač, sem ko si mlajši, jaz ko sem začel pri 16, sem imel druge sanje, ne, veš, mislim, vse je bilo, delaš muziko zase, vse to, ampak si hotel nekako, ne, si vložil toliko časa, si hotel imeti nekaj od tega, ne, pol to ne pride, pa to, pa ono, pa razočarja, pa to je ena taka pot, pač. Ja, pa imaš kot mlajši, imaš nek zagon, da boš spreminjal svet in vse to, ne, ja. Pa moj ga pol zgubiš, to, ko definitivno, ne, tako da vsi tisti mladi, ki začenjate, oziroma tisti mladi reperi, ki imate še voljo, dejte v to, gonte naprej, ne, mogoče bo pa komu celo uspelo uno v stilu, da bo, ne vem, pač s to potjo nadaljeval nekam, ne, da ga lahko prinese kam drugam. Zdaj, sigurno ne bo repal do 45, ne, ampak se ti podpirajo vrata, če si pride, ne, tako ali produkcijsko, ali ne vem, pač je zanimiv ta svet po svoje, ne, sam pač mene zaneslo do gami to. To je to, gremo poslušati en komad, zdaj, da malo presekamo vas, ne. Pizda, bi rekel veđi, da bo naredil to plato. Kje zdaj ta kurčeva plata? A međi? Partisan beats, Magic Boy. Magic, nisi rekel, da že trka ful na vrata tvoja, ful pričakovana druga plata, rekel si, po zimi, bol poleti, bol jeseni, nekaj nam lagat, ker mi smo kreteni. Okej, okay. Plata je bila narejena, pa sem celo jo zažgal, ker mi počuje film in tako je tudi prav. Zgubil sem nekje se sredi poti, vsi so vedli, kaj je dobro in kako se to naredi. In jaz bedak sem poslušal vse razen sebe, ampak Magic več ne jeme. Ko bobo, če bobo, ako bobo good. Moja muzika je moja, moji žici, moj trud. Moja, niti malo, tvoja roke stran. In pšš, tiho, to je moj plan.
ko bobo će bobo, ako oba boku. Moja muzika je moja, moji živci, moj trud. Moja, moja, niti malo tvoja, rock je stran. In pšiš, tiho, to je moj plan. Bitch, en ve kako se dela beat, en ve o čem govorit, en zna ekstra, pamet solid. En ve kaj hoče publika, en pozna pototja. In tako se je zgodilo, da na sebe sem pozabil in na vseh teh pizdarijah energijo porabil. Vse zakompliciral, a na srečo pravi čas se je umenil od zadrl močen glas. Hvala vsem, ki hoteli ste pomagat, ampak žal, kar je moje, naj bo moje in tako je edino prav. Vem, da niti všeč, tikam razne argumente, ampak moram, ker živel sem tiste kurčeve momente. Muzika naj bi bila to, kar človek je, zato h koreninam vračam vse. Če te le zanima, to sem jaz, mi boš mogel pustit moj čas. Ko bobo će bobo, ako oba bo good. Moja muzika je moja, moji živci, moj trud. Moja, moja, niti malo tvoja rock je stran. In pšš, tiho, to je moj plan. Ko bobo će bobo, ako oba bo good. Moja muzika je moja, moji živci, moj trud. Moja, moja, niti malo tvoja rock je stran. In pšš, tiho, to je moj plan. Bitch. Evo ti moj plan, to je to. It's only me. What you see is what you get. Nema tu više, neđi kaj te biti, pa pa fuck you, razumeš, odjebi mi. Ćao, Miki, ćao. Maš kak mega nastop, ki ti je bil mogoče najbolj pri v glavi, ker vseeno si nastopal vse okoli, malo po Sloveniji, ne, si dal skozi. Pa veš, da... Imel si neke velike tudi okrog tu po Tivoliju, ne? Ja, sam veš kako je to, to je bilo, nikoli nisem bil toliko špica, da bi jaz nastopal, razumeš, pred praznim travnikom, ne, bilo je 10 klincov spod in 2 klinki, ne, in to je bilo to, ampak ni problema, ne, jaz, recimo, spomnim se dobro enega nastopa, bili smo nekje v Božji materi, ki je bilo združeno in neki 3 stage so bili rock, pol je bil šotor za tabletkarje in pol je bil en stage, in ne vem, glavne, ful neka preditev, neka jezera so bila, ne vem, ne spomni se točno kje in sem nastopal pred natakarjem in natakarco, ki sta bila v tistih njunih šotorčkih, ne. Tako da, to je bila ena taka izkušnja, ja, vozili smo se 95 ur do tja, prš sem tja, čakali smo, da se nabere folk in na koncu nič. Na koncu mislim, da so prišli, so bili jih 4 tabletkari iz obale in so me prišli pogledati, tako da na koncu so bila 2 na odrom in 6 pod odrom in je bilo super. To je intimen nastop pol, ne, v bistvu. Da. Ja, intimen nastop, ampak na velikem placu, ne. Blizu Gaviolja, po možu. Ja. Če si bil flošer po duši, daj mogoče. Ne. Mislim. Ne. Viš, kaj zamujaš, viš, kaj hitro bi lahko rapal, pa bi na ekih bil. Ja, veš kako je, jaz sem... Sem preveč labilna oseba, da bi se spuščal v droge, tako da... Ja, tako da je tisto res bil zadnji joint, pola, kaj? Ej, veš, da zgleda, da sem pri komadu zadnji joint, da sem... Čeprav je sporočilo, mislim, da drugačno, ne? Da greš ponovo vrečko in te zadeve. Ampak nekako, ja, jaz sem dal 8 let trdega pohanja skozi, nekje od 16 do 24. Sem dal trdega pohanja, tudi govorim, 24 ur na dan, mislim, non-stop zadet zombi. Tako da mislim, da kar se tiče svojega pohanja, dosti ljudi mi reče, pa kako ne pohaš več, ne, pol kar, pa ti nisi reper, pa ti nisi to, pa, mislim, malo takšne smešne zadeve, ne, spravim, da vsak naj dela, kar ve, da njemu paš, ne. Jaz sem postal ful neproduktiven, spal sem brez volje, brez projektov, in pol sem pač nehal, da se mi life malo obrne. Si bil preveč zapompan, ne? Ja, in potem... se mi je dogajalo to, zakaj sem sploh nehal, ok, že vsa ta produktivnost, ampak najbolj mi je šlo na živce, po domače povedano to, da ko sem šel ven, smo pili, kdaj se meni zamerila trava, smo bili zunaj, smo pili in jaz sem bil vedno tako ponarajtašen flirtaš, ne, in sem vedno pijan flirtal, tak, mucike, ovo, ono, tak, in potem smo šli z ekipo ven na joint in sem prišel nazaj in se mi ni dalo niti pogled več punce. Potem se je rekel, ej, tle pa se konča. Ker pol so začeli taki periodi, ko ni bilo seksa neki časa in vse zaradi trave. Ne? In ko sem videl, da je trava bolj pomembna od seksa, se je rekel, no go. Tako veš, da je nekaj narobe, res, če je trava, ti ima resa pizda. Mogoče vsake toliko je dobro, zdaj kakšen na vdih, če ti ja, ne, definitivno, mislim... Sam doma, recimo, to. Sam takrat ne greš ono. Ja, veš kaj, če si oseba, ja, ampak se pravim, jaz nisem tak, ne, jaz tudi nisem probal nobene druge droge v life, ampak vem, da če si zdaj narišen črtico belega,
bom jutri imel paket belega in bom, ne, če mi bo všeč v stilu. Ne. Tako da sem pač takšna oseba in sem ekstremist vsemu, kar delam. Ne. Sam veš, kak je navdih lahko, da bi dobil po črticah, ne? Lahko da je ja, najboljše plato naredil na svetu. Boljše plato, ja, in kaj imamo tega? Zdaj, če mi nekdo reče, da bomo te plate imel 200 jurjev, potem ni problema 50 jurjev dati v belo. Ne. Samo veš, kako je to. Ne. Ja, treba zamenjati jezik, ne? Kaj, kaj pa italijanščina, tek daj, da bi delal v tem? Ma, kaj zdaj, mislim, kakšno sodelovanje mogoče, mislim, ni, nisem nikoli razmišljal o tem, iskreno povedal. Ne? Zdaj pa tudi že s to voljo, ki jo imam, ni več. No, vse se bolj se menimo zdaj o preteklosti, ko zdaj, ker... Ja, ne, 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 nisem nikoli ni. Razmišljal. Vem, da z Walterom smo se menili, da je rekel, da je začel tak, v bistvu, da je začel italijansko repo, sploh, da so začeli, ne. Mhm. V smislu, da ste priobalni vsi bolj, ali pa dobro, na Hrvaško vidim, da, ste, da jih je tudi dosti vleče, ne, na obali. Da dost, mislim, v bistvu so najbolj variabilni, po moje. Na obali? Ja. Ja, mislim, te mlade generacije, se pravim. Veš kaj, no, veš kaj ti povem jaz tudi, zakaj sem recimo tako se, ne, bom rekel, ne nehal, ker jaz še vedno, ne me razmet narobi, jaz še vedno delam muziko. Jaz imam doma svojih komadov recimo okoli med 80 in 120, ne. Ampak, se pravim, zakaj recimo nisem šel v tej smeri, da bi jaz to potem dajel naprej, težko je. Težko je, dolno obali si sam. Jaz recimo, ko pridem v Ljubljano, so tle dve, tri ekipe, ki delajo muziko, je dosti lažje vse, ne? In ni problema, ker zdaj vse se da, recimo po računalnik, on ti pošli bit, ti lahko posnameš, lahko tole, tak. Problem je, ker nimaš isto mislečih okoli sebe, ne? In... Veš, nekako je dosti lažje delati, če je ekipa, kot če si sam. Ne? In jaz recimo dol, za tak karakter, kot sem jaz, sem se bolj najdu, recimo v glasbeni pot, sem se bolj najdu z ljudmi iz Ljubljane, kot pa z ljudmi dol. Dol nisem najdu neke prave reference, nekih pravih ljudi, s katerimi bi delal. Ne? In pol se to ustavi. Ne? Pol, če imaš okoli sebe pač drugačni ljudi, ki niso povezani z muziko in si z njimi dobro, pač... Ne? Bolje pa treba zamenjati plac, ne? Uf, ne. Ne? Ne. Bi zamenjal? Ne. Zarad muzike, ne. Ne. Si preveč vezan na... Ja, sicer sem rojen v Ljubljani, ampak ja. Sem odvedno dol in ne bi menjal, ne. Jaz pridem v Ljubljano in me že zvečer vleče, da grem nazaj, ne. Sem takšen tip, sem navezan dol in... Ja, mor je toplo, slano, vlažno. Tak, ja. Ma ne, sej ni. Čim je? Dol mi je tudi beda, v bistvu. Ja. Veš, si moraš najti za dela, dol se hitro začneš drugirati, ker je so zime tužne, ne? Veš, ni folka, ni nič, ne. Ampak, kaj zvem, navajen se, veš, neka, bomo rekli, počutiš se nekako domače, sigurno, neko, ne vem, pač navadiš se, leta grejo, ne, preko sem bil mali, sem dosti več kruzov in spal po pločnikih in kaj zvem, kaj, te briga, ne, zdaj se pa kao delamo, da smo kao odgovorni, ne, tako da. Delajmo se. Delajmo se, ja. Se prav tako, boljše se dela, tako pa pač ne odgovorim biti. Ja. Priznam, da si, ali kaj? Ne, nisam. Dela se, dela. Kaj bom je en komad naštelal še. Da bi še en komad gram, še en komad pompat zdaj, ne? Pa ne pompo smo spustili. Spustili. Mama dan, mama dan, Sakičko pojaviš se, je strela z jasnega, zdi se nemogoče, ampak spet me meče, sem in tja. Sem pomeni, da si v sebi govorim, da če noče mi to kurac, naj nazaj se držim. Tja pomeni točno tja, kjer si ti, iter vem, da je nemogoče, ampak meči kot da hoče, da trbi. In zdaj drma, drma, ne popusti, čeprav je mimo šlo s to vonjo, že po tebi lediši. Vsi mi govorijo, ne te pozabim, da v sebi vem, da nisi to, kar iščem, to, kar rabim, a to, kar čutim. Čutim sam in nekako je ni šanse, da se predam. Skibidi, dibidi, dabidi. I want you, ker upadavoš tista, kjer je rekel bom I love you. Tukaj sem, čakam, da mi odpreš. Litkono, zdaj veš. Spusti me lor, čakam, da odpreš mi vrata. Spusti me lor, ker brez tebe ne živi. Spusti me lor, čakam, da Ne zbujam se sredi noči, ker imam skrbi, ampak ker upam, da boš tukaj, če odprem oči, a tebe ni. Nazaj ne moram zaspati, bolje logično, dosedem se in napišem komad. Rad bi te vprašal še milijardo stvari, ki se pojavljajo.
pojavio ko u glavi. Tvoja slika se naredi, ampak bojim se da bi bilo milijardo preveč. Zato sedim, ne lovim i noćem nič već reć. Kar bobo, kar nene, jaz sem tle, čakam te. Po mojem sploh ne veš, da obstajam. Pizda sem hud, ko sam sebe zavajam. Postimero, čaka na opražnji rata. Postimero, kar brez tebe ne živi. Postimero, čaka na opražnji rata. Postimero. Pravijo, če srečo maš v kartah, je v ljubezni nimaš. In pol dogaja se kot meni, da v prazni sobi rimaš. Imaš leto, medtem ko druge gledaš, kako jim je lepo. Vse bi dal, da bil bi jaz tam, kjer ste vi. Srečni parčki zaljubljeni, ampak vse kaže, da je usoda moja taka, da bom človek, ki ves čas po svetu sam koraka. Ti si edina, ki lahko spremeni situacijo, v kateri meči ne živi. Ampak ne, najdi boljšega. Za me itak ni upanja. Spusti me no, čaka na, odpreš mi vrata. Spusti me no,